nadaljujemo naš kongres in sicer z dvema plenarnima predavanjama s skupnim naslovom Aktualno v slovenistiki. Prvi predavatelj, redni profesor dr. Miran Hladnik iz ljubljanske slovenistike, sem prepričana, da ga ni potrebno posebej predstavljati, pa kljub vsemu ukvarja se s kvantitativnimi raziskavami slovenske pripovedne proze, s trivialno literaturo, zadnje desetletje zlasti slovenskim zgodovinskim romanom. Naslov njegovega predavanja je eliptično oblikovan Kam slovenistika, kateri glagol je izpuščen, bomo mogoče lahko povedali potem, ne, kako je s tem premikanjem. Hvala, prosim, prosim. Vas zanima, ja? Zdi se, da ga jaz vem. Zamišljamo se, da še prej bi si prej začnem na to zanimivo, mogoče pa tudi katastrofično temo, bi pokomentiral poročila predsednikov pokrajinskih društev. Vse je bilo zelo lepo slišati, moram reči, da obrnem vremeni, da še nekaj navedra čustva ne vdajo. Pogrešal sem pa dvoje društev, jeseniško in kranjsko, s katerimi sem bil svoj čas na nekaj član, ampak še drugače povezan. Moram z njuno usodo dopolniti lepo podobo pokrajinskih društev. Usahnili sta. In to pač normalno stvari rastejo, se razvijajo, potem pa usahnejo, ampak hudo je to, da ne usahnejo kar tako same od sebe, ampak da odmeva to, ta ukinitev. Ne med društvo, ampak država je zainteresirana za usihajoča društva, več kot bi si sami od prosvetljene države predstavljali. Nazadnje sem bil klican na upravno enoto Radovljico v zvezi z društvom Fulbrightovih štipendistov, ki je tudi na podoben način usahnilo in državo zdaj zelo zelo zanima, koga bo treba kaznovati, ker ni usahnilo na statutom predviden način. S tem se ukvarja prosvetljena država in to je, recimo, senca, ne sicer lepi podobi društvenega življenja, pobud, ki prihajajo od posameznikov in tako naprej. Mi smo po naravi jamrovci, ne, zato ponavljam vsako leto študentom, ki se vpišejo na slovenistiko in dojemamo svet resnobno, katastrofično. Kriza je permanentno stanje, s katerim bi lahko opisali vzdušje v tako v slovenistiki in tudi širše v humanistiki. Nacionalne filologije so jedro humanistik tudi drugod po svetu in tam prebiramo podobne izjave. Zaskrbljenost, pardon, dvom, ogorčenje, strah in tako naprej, malodušje. Kaj so razlogi za taka žalostna čustva, ki nas skoraj bolj pogosto navdajajo kot kakšna vedra čustva? Sklicujemo se, prebiramo časopise, poslušamo po radiju, po televiziji. To, da gre vse narobe. Ne? Moj semenjak je prele povedal, kako se temu po domače reče, pa mislim, da tudi vi ta opis uporabite, da gre v maloro. Ne? Vse skupaj gre v maloro. Zaradi tega, ker ljudje nimajo več občutka za jezik, tudi za literaturo nimajo občutka, pa zmeraj več pišejo, ker že vsak piše, ne? Vsak sme pisati, ne? In to, kar vse, to je kar vse dovoljeno. Nelektorirane knjige izdajajo, poleg tega so pa te knjige še drage povrhu. Ne? To, kar nas zares skrbi, ne? Pa bom šel zdaj od konkretnega k splošnemu, je bilo danes že večkrat omenjeno usihanje članstva društvenega. Usihanje naročnikov na strokovne revije.
usihanje bralcev na posamezno knjigo. Potem ravno nedavna informacija je bila, da je letos spet nekaj manj interesentov za študij slovenistike. Ne veliko, ampak počasi gre navzdol. No in to vse so dogodki oziroma zadeve, dejstva, ki nas potrjujejo v našem pesimističnem naziranju, v naši pesimistični drži. No, ampak tole predavanje ne bi bilo vedro predavanje. Sam hočem biti veder, se silim biti optimističen, vztrajam pri optimistični drži in bom navedel tudi razloge za to. Eden je čist biološki razlog in tudi pouk fizike in srednje šole nas je naučil, da nič ne propade, ne, kar tako, ampak da se nekaj pretvori pač v novo obliko. Ne. Človek upepel, ne, slovenistika, bohet kaj, ne. Skratka, računi se izidejo tako, da na koncu zmeraj nekaj ostane. Ne. Zdaj nas zanima, kaj pravzaprav ostane, ne. Kaj bo na mesto slovenistike, ko slovenistike ne bo več. No, pojdimo po vrsti. Tole prozornico sem zelo slabo pripravil, ker sem računalniško nespreten, bi moral najprej tole levo stran pokazati v rumeni sončni barvi, to je sončna stran, to bi naslov manjka, sončna stran, ja. Tukaj bi moral najprej tole se pokazati, potem pa bi na črnem, tako kot en šok terapija, ne, nastopila ta naša poklicna zaskrbljenost za zadeve. Kaj so tista vesela dejstva, ki nam lepšajo dan, slovenistični strokovni dan? To, da je slovenščina med prvimi jeziki na svetu. Spada med velike jezike in se ni treba bati za obstanek. Primerjalno, statistično ogledano. Bom takoj v nadaljevanju pokazal, na kaj mislim. To, da se uspešno, tako na literarnem kot jezikoslovnem področju, vključujemo v današnji čas, to pomeni, da digitaliziramo literarno dediščino, da tudi zmeraj več literature izhaja v digitalni obliki, ali pa vsaj paralelno v digitalni obliki, da ne govorimo o jezikoslovju, ki se lahko privošči celo paralelne projekte, velike slovarske projekte. Strokovna komunikacija je v porastu, zmeraj več ljudi ne mar, kaj počnemo in se na to temo pogovarja. In še en podatek, slovenščina močno prevladuje nad angleščino pri dizertacijah. Torej, mislim na slovenistične dizertacije, ampak na vse dizertacije, ki na slovenskem izidejo, oziroma so predstavljene. No, zdaj še sončna stran, pa še to čisto dobro. Samo za ilustracijo, to so slike, ki bi morali kazati sproti, pa so prsti prepočasni. Visoko mesto Wikipedije, visoko mesto slovenščine dokumentirata dve mesti. Eno je Wikipedija, ki je, ko rekel, kot lakmus papir, kot novi meter, novo merilo razvitosti in pa preživitvene sposobnosti jezikov in kultur. In tukaj smo tam od 30. do 40. mesta. Počasih se to drsimo navzdol, ampak naše pravično mesto, glede na glavarino, je tam okrog 150. Tam smo, to bi bilo realno stanje, če bi drugi ne bili tako slabši od nas. Ne. Drugo tako je pa na madžarskega matematika, statistika, ki govori o jedrnih jezikih, vitalnih jezikih, potem mejnih jezikih in tako naprej. In slovenščina spada, verjemite ali ne, med vitalne jezike, med 100 vitalnih, najvitalnejših jezikov na svetu, kar pomeni, da se nam, da ne bi smeli zganjati kakšne prehude panike. Ne. Moramo pa biti seveda, in to poslanstvo mi opravljamo rahlo ves čas zaskrbljeni, da se to stanje ne pokvari. Pri digitalizirani literaturi mislim na digitalno knjižnico Slovenija in pa na en študentski projekt, ki zdaj že dolga leta teče, Wikivir, ki, ja, lahko se pohvalimo s tem, da imamo kulturno dedičino tako rekoč že na spletu. Govoril sem o jezikovni dimenziji, opremljenosti z digitalnimi viri, kjer je zbirka slovarjev, tisto, kar največkrat uporabljamo, po čemer največkrat posežemo in pa to, čemer sam pripisujem velik pomen, ne zdaj
Zato to stvar sploh, se s to stvarjo sploh ukvarjam. Ne? Komunikacija na Slavlitu je zmeraj močnejša in če koga zanima, da se občasno hvalimo s številom 1600 je članov naročnikov, ki bolj ali manj redno berijo. Nekateri se pa tudi oglašajo. Koliko je to 1600 naročnikov? Pravi, ljudi, ki jim je mar, ki berejo to, ali to večina populacije slovenistične, je to manjšina, nekje v sredi. Jaz bi rekel, da je to skoraj slaba polovica, ne? Ker če preštejemo število povprečno letno diplomiranih, pa predvidevamo, da je življenjska doba slovenista malo daljša kot od doktorjev, ne? Potem nekako pridemo do zelo takega na pamet skozi prste izračuna, da je slovenistov z diplomo nekje po svetu, lahko so tudi v kakšnih drugih službah, recimo taksi, frizer in tako naprej, ampak da je takih okrog 3000, ali pa rajš bi rekel nekaj več. Če temu preštejemo še druge zainteresirane, bi rekel, da naša skupnost obsega tam okrog 5000-6000 ljudi, ne? Od tega je seveda strokovno dejavnih, aktivnih, da objavljajo, da kaj prispevajo v diskusijo, seveda precej manj, jaz bi rekel, da en del te slovenističnega trdnega jedra ste se nabirali pri Slavlitu. No, tukaj je zdaj dokument dizertacije v slovenščini, s ko bi se te podatke dobimo, ko bi se še na tako urodje, ki bi ga moral posebej poudariti v uvodu. Kot sem omenjal, to, da je vedno več ljudi mar, sem mislil na lokalne skupnosti in pa laične posameznike iz drugih strok, zato niso ignoranti, ne? To so ljudje, ki so kasnim fiziki ali so kemiki, kot je recimo Jure Zupan, pa se nenadoma odloči, da bo nehal na svojem področju delati, pa pride pa malo preslovari, kaj postori, ali pa kakšne nevronske mreže prilepi še na kakšno literarno ali pa jezikoslovno gradivo. Lahko jo se naučitamo diletantizem, ampak to je nekaj, s čimer se soočamo. Večina interesentov, ki želi moje delo, veste, da prihaja ne strani inštitucij, ampak prihaja od lokalnih skupnosti. Ali bi napisal spremno besedo za tole, ali bi pripravil literarni dogodek na kakšno lokalno temo. To je naša baza, ki se nekako poskušamo otepati, nekoliko to pač ni znanstveno, ne? Ampak treba se zavedati, da imamo tu močno zaledje. Dva velika problema, jaz ponavadi predolgo govorim, jaz moram kar, vidite, me boš ostavljal, če bo, ne? Se bom potem za zaključek je tako udaril, ne? Tako da kamorkoli ga umestim, bo učinkoval. Dva problema sta, ki ju lahko razberem iz debate v slovenističnih krogih. Oba sta problema sta, priči vprašanji sta novejšega datuma. Eno je izbira jezika, druga je izbira medija. V izbiri jezika pred leti skoraj ne bi mogel dati to naslov ali podnaslov, ker bi se ljudje uprli, pa bi rekel, kako izbira jezika, kako ne Slovenec izbira jezik. Ni jezik nekaj danega, ni to tisti temelj, iz katerega vse izhaja. Ni jezik ravno identitetna lastnost slovenstva. Ne, danes se že izbiramo, ne, se odločamo, ali bomo otroke dali v angleško ali v slovensko šolo, kdaj se bo začel otrok učiti drugega jezika v šoli. Potem, grafitar je tako jasno, grafitarji napišejo grafit v angleščini. Popevkar je tudi, ne, v angleščini. In zdaj, da ne bomo zdaj samo po popularni kulturi pljuvali, v znanosti je normalno, da se objavlja v angleščini, v lingvi franki. Angleščine brez angleščine stroke ne morejo, da so to dileme o tem, v katerem jeziku objavljati ali v dvojezično objavljati ali se samo preklopiti na angleščino, so svežega. Najbolj sveža izkušnja je, kar marsikdo bo protestiral. So že. Spomnite se na literaturo, slovensko literaturo. Lahko slovenska literatura napisala v kakšnem tujem jeziku. Kobis tega ne priznava in to što je med, če Slovenec piše roman v italijanščini, potem je to italijanska literatura in tako naprej. Ampak pisatelji so člani Slovenskega pisarskega društva, pred kratkim je potekala vroča debata na to temo. In a je kdo med vami toliko pogumen, da bo rekel, da Maja Haderlap ni slovenska pisateljica? Da Erika Johnson Debeljak ni slovenska pisateljica? Sama trdi, da je. Pa piše v angleščini.
Da Dušan Jelinčič ni slovenski pisatelj, čeprav prvo verzijo romana piše v italijanščini in tako naprej. Tega je veliko in vedno več in nekako pod kožo nam je zlezlo, da to razumemo kot naše, drugače ne bi v časopisih o tem poročali, ne? In se s tem hvalili, se nam je to veliko bolj všeč kot pa vse tisto, kar Slovenci matični v obdobju zgolj slovenščine napišejo. To nam je zelo, zelo mar, kako se promoviramo v tujih jezikih okrog. Deklarativno smo proti, ampak v praksi pa to že sprejemamo. Torej, slovenska literatura ni več, prisluhnimo, ni več literatura v slovenščini, kar je bilo pred nekaj leti nekaj samoumevnega. V samo identitetno jedro, torej v tega, bo rekel, samo bistvo slovenske kulturne identitete, slovensko literaturo, so šle te spremembe. Druga velika reč je pa izbira medija. Včasih ni bilo kaj izbirati, treba je biti prijazen z urednikom, kakšne pomembne ugledne revije, kakšne pomembne založbe, da si objavil, danes lahko objavlja kdorkoli, kjerkoli. In se mi zdi, da je to prav, ne? Treba je, da publiciramo in mislim, da je za preživetje naše stroke nujno, da preselimo dejavnost ali paralelno ali pa kompletno, kot so nekatere vitalne stroke že napravile na področju trdih znanosti, na splet. In seveda, da se odprejo te stroke javnosti, ker to je prva velika sprememba, ki zadeva ne samo retoriko, ampak tudi kompleten način znanstvenega sporazumevanja, ki ga prinaša ta novi medij. Stroke, ki tega ne bodo naredile, so preprosto ne eksistirajo več, so zapisane propadu. Ne. Nekaj časa jih država še podpira, zato ker pač uradnik, referent na ministrstvu ni bil pozoren, da to še obstaja, da nekateri dobivajo plačo, ampak potem bo pa preprosto usahnilo. Potevali bodo reference in to je v prvi vrsti ali dokoplačevalec, ne, to še potrebuje. Ne. Krčevito si bomo prizadevali, da bomo tega butastega dokoplačevalca pripričali. Ne. Pa niso vsi butasti. Ne. Več rešitev vidim, jaz jih bom zdaj samo naštel, kdo bo to bolj natančno zanima, bo že na drugih mestih lahko pogledal. Nekaj bolečih rešitev predlagam. Eno je odpoved strahu pred tem, kar prihaja od zunaj. Ne. Pa nas imamo, mi smo ena izmed držav, ki je najbolj sovražno razpoložena do Amerike, do vsega ameriške kulture in tako naprej, to statistično smo tam skupaj med islamskimi državami in šesti Slovenci, največji in sovražniki zahodne civilizacije, ker tam so pač to kot tih, če rečemo, zahodna civilizacija. Marsikaj, kar prihaja od zune, pa ne bo to zahoda ali vzhoda, je tudi dobro in namesto, da se krčevito branimo in da posegamo k avtohtonim koreninam, je dobro upoštevati Prešernov recept, Prešernov vzorec prevzema in adaptacije tujega. Tako kot je Preširn z zgledom učil, kako je treba romanske pesemske forme eminentne prevzeti, da Slovenci postanejo kulturna literarna nacija, tako kot je Črtomir prevzel sovražno tujo vero, ne, tako moramo tudi mi s sovražnimi temami se soočiti, jih sprejeti, jih adaptirati, ker samo brskanje po koreninah nas ne bo kam daleč pripeljalo. Druga reč, mogoče po krivici na drugem mestu, ampak iz nič ni narobe, je, da je treba zaupati tudi zasebnim pobudam. Ne. Mi smo tako nekako navajeni, kot da je vse, kar prihaja od države, dobro. Ne. Država, zdaj smo z državo pravzaprav slabe izkušnje. Ne. Država mi je vse zaračunavala, šele potem, ko so te veliki tujci prišli, ali pa kakšni utrgani posamezniki, ne, za stonkarsko ponudbo, v tem je šele država te iste stvari začela ponujati za ston. Od zemljevidov, preko slovarjev, po vrsti. Ne. In zato, kar tako na pamet, ne, govoriti o tem, da je vse, kar je državnega v redu, to, kar je pa zasebno, je pa podvrženo pohlepu. Ne, država je pohlepna. Pomislite samo na naročnine, na Telekom in tako naprej, na te mozne mehanizme, ki jih državne firme, tako pa komunala, elektrika, po vrsti vse. Ne, to so mozni mehanizmi, ne, in danes ni skoraj več tega kulturnega in pa nepohlepnega ravnanja pri zasebnikih.
Zauzemati se je treba za jezikovno raznolikost proti angleški monokulturi. Tega še pred letom ne bi napisal, pa me je en borec za jezikovno diverziteto iz Italije, Domenico Fiormonte, ozavestil, koliko denarja gre v imperializacijo znanosti in pa kulture, kako se investira v angleščino, da postane lingua franca, da ohrani status lingue franche, in je to vredno pozornosti. Nesmiselno bi bilo reči, da je to naturna pot, ne, po kateri moramo pač veliki, moramo imeti en skupen jezik. Takoj, ko se ena skupnost ignorantsko obnaša do vseh ostalih jezikov v globalni komunikaciji, je to vredno pozornosti in se da kliče po tem, da ohranimo Babilon. Ampak ne Babilon na način, ki je blizu propada, ampak da ga opremimo z orodji, ki omogoča komunikacijo. Prvič v zgodovini verjetno imamo možnost, da nam to uspe. Sodelovanje, ne bom tudi z laično javnostjo seveda ponovno pojavljal, to je najbolj boleča točka, z laiki iskati skupen jezik. Laiki zato, ker so butasti, ne? In mi moramo potem pisare s svinjem kot šmetati, jaz to zdaj pripovedujem, ne? A ni to hudo? Ja, in pa zadnja reč, ki jo bom povdaril takoj v koncu, to je ne slovenščine muzealizirati, ne jo ohranjati, ne skrbeti za njeno nedotakljivost, ampak izpostavljajmo jo, ne jo ščititi, ne jo varovati. Ampak delamo zno kot svinja z mehom, ker edino na ta način bo ohranila porožnost, edino na ta način bo vitalna. Mi ohranjamo to, kar je že mrtvo, v muzejih ohranjamo. Jaz upam, da to lokacija tega kongresa nima kakšne simbole vrednosti, da smo že tam, ne, na polni strani. Zato sem tudi kritičen do koncepta rastoče knjige, ker rastoče knjige so postavili spomenik, tako rekoč ulili so jo kalup, da en kamer več tisti bron ne more, en kamer več raste. To je tam skrepenelo v bron. Ne. In upam, da nismo še v tem položaju. Dve stvari sta pa nujno potrebni za to, pa kot predpogoja za to, da se naše obnašanje oziroma naše skrbi razblinijo. Treba je nekatere zadeve v zakonodaji spremeniti in pa treba je spremeniti osnovno mentalno držo, to je najtežje. Ne. Iz kultur pesimistov moramo postati nekaj drugega. Z zakonodajo mislim na take nerodnosti in pa pravzaprav kulturno sabotažo, ki jo naša avtorska zakonodaja, naš zakon o varstvu kulturne dediščine nalaga. In ravno to je, ne, muzejska zakonodaja kroji obnašanje žive kulture. To se mi zdi enostavno perverzno, to se mi zdi morbidno in je treba čim prej odpraviti. Druge primerljive nacije v EU tudi nimajo teh klauzul, ne, v zakonu, ki bi tako omejevala rabo. Recimo, Savinškega spomenika ne smemo fotografiramo lahko, doma lahko njegovo sliko, ampak na Facebooku bi nas lahko že pravno po slovenski zakonodaji preganjili. Na Wikipediji ne smemo članka opremiti o Tavčarju, o Visoški kroniki, recimo s tem spomenikom. Ljudsko pravico iz leta 43 si lahko gledamo samo v prostorih Nuka, ker pač inštitucija, to je časopisna hiša Delo, drži roko na tem in noče slišati o tem, da bi lahko sprostila dostop do tega. Vse domobranske cajtinge dobimo na spletu, na klik. Ne. Tega ljudske pravice pa ne. Zakon to pravi, ne, da ne bo nesporazuma. To niso kakšne kaprice, zakon je to. Ne. No in tega je še veliko. Ne upam začeti pripovedovati o tem, ker bom postal besen in ker bom zanesel in ne bom dovolil, da me ustavi. Prva reč, ki je, da spravi, kar je treba nadomestiti, je... Ja, se bom takoj zdaj pride ta udarni konec. Je to, da se copyright, se pravi avtorska zakonodaja, ki jo definira copyright, da se, če že ne nadomesti, pa vsaj dopolni z licencami Creative Commons, ali po slovensko ustvarjalne gmajne, na kateri že uporabljamo, pogledajte, zbornik naš je že pod tem novim znamenjem, torej od zaščite, od ohranjanja, od obrambe, od brambovstva k odpiranju, ponujanju kulture. To je edino, kar nam sploh omogoča preživetje.
namesto zakona o varstvu kulturne dediščine, bi zakon samo preimenoval, pa bo že veliko boljše, zakon o promociji kulturne dediščine. Če nekaj varujemo, zapremo v moštranca, zapremo za šipe, bele rokavičke nadanijo ljudje, da jim potem tisto pod nadzorom listajo, to ni kultura. No in pa seveda javni interes ne ima prednost pred zasebnim. Ne mešati se ga, ker sem prej o zasebni pobudi pripovedoval. Zasebniki so promotori javnega interesa v veliki meri. Meni gre za javni interes, ne? In to v veliki meri, Marko, je. Jaz želim, da se tisti, to, kar je pozitivne zasebne pobude in je v imenu javnega interesa, da se temu da prednost, ne pa kapricam posameznikov, ki se recimo odločijo, to je nedavna izkušnja, da hči ne da datuma očetove smrti v javnost, ne, in enciklopedičnega podatka o znamenitem Slovencu ni mogoče dopomniti. Ker ima privatni interes prednost pred javnim. Ne. Hudo. Zdaj pa najtežje in zaključno, sprememba mentalne drže od kultur, pesimizma k optimizmu, to bo najtežje za Slovence, ker mi uživamo v jamranju. Humanistim je pa to celo prostarstvo, ampak verjamem. Do zdaj smo zdržali, pomembno bomo tudi še naprej. Toda, dve stvari sta, ki pa tudi mene skrbite, oziroma ki vprašanje zastavljeno v naslovu nekoliko delata še problematičnega. Kobis razkrije, da v zadnjih 15 letih kadrovsko hiramo diplomantov s slovenističnimi diplomami, jezikoslovnimi in literarnimi iz vseh univerz, tudi zunaj je vedno manj. Ne? A ste vedeli za ta podatek? Kobis, občutek imamo, ne, po opisu in tako naprej, ampak da bi pa to na dolgo obdobje dokumentirali, pa ne. Še hujše pa to, da tudi slovenistične objave, tisti, ki so že ali ki smo že na sceni, da se manjšajo. Ne, od leta 2000 naprej približno lepo počasi krepenimo. Ne. Odgovor, kako te trende spremeniti, obrniti, kaj storiti. Najprej sem hotel vas vprašati, to vprašanje sem že zastavljal tudi na Slovnito pred dvema dnevoma, kot nekakšno reklamno povabilo na tole predavanje, ampak naj ostane delovni odgovor, da se obnašamo tako, kot je bilo tam na nekaj za prosolnicah prej predstavljeno. To so moji predlogi, delovni predlogi. Vesel bom kakršnih goli dopolnil. Jabolka so pa letos dobro obljubila. No, po obeh teh predavanjih je predviden tudi čas za diskusijo, tako da bi vas kar povabila k besedi. Zdaj, kakšnega mikrofona nimamo, bi prosila, da se kar... Ja, ampak je bilo rečeno po vsakem, ne? Tako da zdaj, da vidimo. Boste prihranili za konec, oziroma še za drugo predavateljico, no potem je pa kar... Napovem, redna profesorica dr. Boža Krakar-Vogel, tudi nje verjetno ni potreba posebej predstavljati, torej njena področje književna didaktika in naslov njenega prispevka je tudi v tej zvezi nekaj novosti iz teorije in prakse književnega pouka. Dobar dan, ker je Matjaž tako prijazen, da bo med tem pripravil prosojnice, ki so bistveno slabše od Miranovih, ker jaz pa res nisem posebej digitalno spretna. Naslov je slo Slavko, ne 15. No, bom pa jaz bolj resnobno začela in sicer z enim detajlom iz svoje profesionalne biografije, ki jo je omenila že Vita, namreč z didaktiko književnosti se ukvarjam približno že 30 let. Nekako pionirsko sem začela s to disciplino vsaj na filozofski fakulteti.
Moja specifika pa je, da sama nase gledam kot na učiteljico učitelju oziroma kot na tisto, kar se v angliškem terminu reče teacher's trainer. Ne, PPT mora biti. Novost. To pomeni? Ja, no zdaj pa bo. Da si ves čas zastavljam osrednje vprašanje, kako pravzaprav usposabljati učitelje za to, da bi čim bolj kakovostno poučevali slovenščino oziroma književnost. Proces na reševanju, ne rešitvi, ampak reševanju tega vprašanja je namenjeno moje raziskovanje, ki mora zato biti nujno povezano enakovredno tudi z vsemi področji prakse. Vsa področja prakse pa so učno načrtovanje, sodelovanje pri učbenikih in pri neposrednem pouku v razredu. Torej, vsa ta tri področja nekako povezujem pri svojem delu. No in zato sem sodelovala tudi pri vseh, pri nastajanju učnih načrtov, od kurikularne prenove pa še prej. Torej, vemo, kaj je kurikularna prenova bila. To je prva slovenska celostna reforma v državi, a ne, ki je prišla na dan oziroma v veljavo leta 1998. No, ker v slovenskem šolstvu radi spreminjamo, a ne, so se leta 2008 že zgodile posodobitve kurikularne prenove. Seveda je bilo tudi tu nekaj upravičenih negodovanj, češ kaj že spet spreminjamo. Ne? Zdaj smo komaj se navadili tega, kar je bilo. Vendar pa so se med tem časom zgodile neke spremljave, raziskave. Nekaj je pokazala tudi praksa in nekatere pedagoške novosti, ki so se v tem času uveljavile. Kaj se je pokazalo? Da je prevelik poudarek bil na zgolj funkcionalnih ciljih, to se pravi zgolj razvijanju sposobnosti, a ne? Usposabljanju za komunikacijo, premalo pa na znanju, ki je za to potrebno in tudi na sistematičnem nekak razvijanju ali spodbujanju tudi nekaterih stališč, vrednot, skratka na nekih metodah za doseganje nekaterih vzgojnih ciljev. Zato se je zdaj pač pokazalo, da je potrebno pravzaprav, da je naloga pouka širša kot razvijanje zgolj funkcionalnih ciljev na komunikacijskih načelih, da je zato potrebno uresničevati tako predmetne, kakor tudi čez predmetne cilje oziroma kompetence. Kompetence so izraz, ki marsikomu še ni posebej jasen, a ne? Sama razumem to kot usposobljenost človeka za samostojno delovanje na različnih področjih. Ne? Ta usposobljenost pa zahteva po eni strani dobro znanje, tudi dejavnosti, uporabo tega znanja, a ne? Torej sposobnosti, in seveda tudi neka stališča, vrednotenje dela, ki ga opravljam. Torej, usposobljenost za različna področja, to so kompetence. Pri slovenščini je veliko priložnosti za razvijanje teh zmožnosti, kot jim pravimo v slovenščini, oziroma kompetenc. Osem teh temeljnih področij za ključne zmožnosti našteva torej, mednarodna pedagoška doktrina. Pri slovenščini lahko razvijamo skoraj vse, smo ugotovili. Lahko razvijamo sporazumevalno zmožnost,
lahko razvijamo digitalno zmožnost, učenje učenja, kulturno zmožnost, širše socialne in personalne zmožnosti. Skratka, marsikaj od tega, k čemu slovenščina s svojimi vsebinami in predmetnimi cilji prispeva marsikateri delež in marsikatero dejavnost. Kakšna je torej bistvena razlika med kurikularno prenovo in med posodobitvami leta 2008? Kurikularna prenova je temeljila na, bi rekli, doktrini komunikacijskega pouka. To se pravi, za literaturo to pomeni, pomembno je komunicirati z literaturo. Pomembno je in nekako spodbujati pri tem nek občutek ugodja, bralnega veselja. In pri jezikovnem pouku razvijanje sporazumevalne zmožnosti kot funkcije, kot dejavnosti, ne pa, torej temu so sistemska znanja precej podrejena. No, didaktika se je imenovala recepcijsko-komunikacijska. V središču torej je vsekakor bila komunikacija med učencem in trenutnim besedilom, ki ga ni bilo treba nikamor umestiti, nič kaj dosti konteksta za to poznati. Pri posodobitvi se to spremeni, ker gre za zavestno in sistematično upoštevanje tako predmetnih ciljev, kakor tudi čezpredmetnih. To pomeni, da sproti, ko poučujemo, vključujemo na določenih mestih tudi dejavnosti, ki vodijo k širšemu usposabljanju. Didaktična doktrina, ki se ob tem razvija, pa se imenuje sistemsko-komunikacijska didaktika književnosti. Gre za to, da je glavni cilj zdaj spoznavanje literature kot sistema. Ne več samo kot zbirke posamičnih besedil, ki nas usposabljajo recimo za recepcijo literature, ampak spoznavanje teksta v kontekstu. Kar pomeni, da je pomembno pri pouku literature seznanjati dijake tudi z avtorjem, z dobo, z sodobnostjo, z duhom časa, z različnimi drugimi področji, ki seveda na literaturo vplivajo. Torej, področje pouka literature se širi. Na ta način razumejo literarni pouk tudi v Evropi, tako da sem z veseljem ugotovila, da obstaja neka raziskava, ki se imenuje Evropski literarni okvir, in kjer se ugotavljajo podobne reči kot v knjigi, ki smo jo sestavili z Mileno Blažič, Sistemska didaktika književnosti v teoriji in praksi. Gre za to, da se cilji pouka morajo diferencirati, ne more biti po celi vertikali dovolj samo branje recepcijsko zanimivih ali privlačnih besedil, seveda je to važno, ampak se mora na višjih ravneh zgoditi še kaj. Naprimer, Evropski literarni okvir to združuje v te točke. Široka predstava o literaturi iz različnih obdobij, smeri in kultur. Široki interesi, zanimanje za estetsko vlogo jezika. Vsestransko zgodovinsko in kulturno znanje, ki ga je dijak zmožen uporabljati pri postavljanju besedila v kontekst in jaz bi rekla tudi pri razumevanju samih besedil. Potem uporaba različnih perspektiv, celo pričakuje se, da bodo razlikovali med recimo psihološkim pristopom, sociološkim, filozofskim pristopom k interpretaciji določenih tekstov. In seveda povezovanje literarnih besedil in drugih umetnosti, recimo filmov, likovne umetnosti, povezovanje z mediji in tako naprej. V osnovnih šolah so cilji seveda drugačni.
obravnava popularnih, žanrskih in neliteralnih besedil, izražanje osebnega odziva, poznavanje sodobne literature za mladostnike, primerjanje literature in medijskih predstavitev. Torej vidimo, da se na eni strani je poudarek na doživetju, na izražanju osebnega odziva in na drugi strani bolj, na, bi rekli, tem reflektiranem odzivu, ki seveda sledi temu prvotnemu, prvostopenskemu doživljajskemu branju. V osnovni šoli se izbirajo zato neka žanri, problemska mladinska književnost, kanon in torej tudi besedila, reprezentativna besedila. Medtem, ko se pa v gimnazijah seveda je poudarek predvsem na izbiranju na podlagi literarnega kanona. Namreč to, tukaj gre za tista besedila, ki so skozi čas prestala neko preizkušnjo in ki v določeni skupnosti sploh ustvarjajo predstavo o literaturi. Ta besedila nekako sodijo v jedro repertoarja, vendar je ta repertoar zdaj zmehčan tudi z žanrskimi besedili, spet s takimi, ki imajo torej preizkušnjo testa časa, recimo Miklova Zala je dodana, kakšne kmečke zgodovinske povesti so dodane. Torej, mladinska literatura se vključuje tudi v gimnazijski program. Poleg kanonskih besedil, ki prevladujejo po nekem razvojnem principu, so torej dodana tudi bolj komunikativna in primerljiva besedila. Skratka, to je recimo neka temeljna delitev, diferenciacija med osnovnimi in srednjimi šolami. Zakaj sem jaz temu namenjala toliko poudarka? Zato, ker je v času kurikularne prenove se zdelo, da je vse, kar zadeva znanje, faktografija, odvečna faktografija, obremenjevanje spomina. In da zato pač sistemsko znanje, znanje kot sistem nekih pojmov, iz katerih se potem izbirajo tisti za uporabo, nekako ni več aktualno, ni več potrebno in vsebinsko je treba učne načrte prenoviti predvsem tako, da se črtajo te vrste vsebine. No, seveda se je potem res pokazalo tisto, do česar smo bili takrat skeptični nekateri, namreč, da je znanje zelo upadlo in da neka, bi rekli, široka predstava in razgledanost pa tudi, tako da so otroci mirno kot sodobnika nekako poimenovali Pavčka ali pa Jurčiča ali pa kaj takega. Torej, nobene več orientacije v literarnem sistemu v času ni bilo in žal se to vleče in jo je še danes zelo malo. Tako naprimer, učenci imajo težave z razumevanjem klasičnih besedil tudi zato, ker marsikaterih kulturnih okoliščin ne poznajo, ki jih zdaj skušamo skozi sistemsko didaktiko spet uvajati. Recimo, kot je pisala v raziskavi Jožica Jožef Bek, ne vedo, kaj so čebelce roji štirje, kaj so boji krog hrvaške straže. Torej, tudi iz novejše recimo kulture pojmov ne poznajo. Recimo, brala sem ravno pred včerajšnjim citat te iz prevoda novejšega Pike Nogavičke. Tukaj Pika Nogavička pomije tla. V prvem prevodu jih poriba. Zakaj je ta razlika? Ne? Torej, otrok tega ne bo vedel, če se mu take reči ne razložijo. Torej, to je pravzaprav jedro sistemske didaktike, umeščati literaturo v sistem, v kontekst. In ta kontekst tudi razlagati. Torej, ne samo brat, ker bomo na neki stopni se s tem branjem prehitro ustavili in ne bo več dovolj znanja in spoznanja. No,
kako se razvijajo zdaj te nesrečne zmožnosti, za katere je zdaj podlaga sistemska didaktika. Tu nič ne govorimo zdaj o tem, da je treba zdaj te predmetne cilje zanemarjati, kot so nekateri razumeli, zdaj pa ni več snovi, a ne? Zdaj so pa samo še kompetence. Kaj pa da? Snov, ki se med sabo povezuje v funkcionalne namene, to so kompetence, a ne? Recimo, kulturna zmožnost. Bom navedla en primer. Neka študentka je obravnavala pri pouku koroško ljudsko pesem Mavče zizaro. Lotila se je pač po doktrini komunikacijske didaktike, pesem je pač lepo, lepo jih je napeljala na to, a so kaj, a imajo kaj domotožja in tako naprej. Potem so prebrali, razložili besede, razumeli seveda in se o pesmi pogovorili tako, kot je treba. No, vsi cilji komunikacijske didaktike, to se pravi približevanje nekega literarnega besedila, nekako za razumevanje in za pozitiven odnos so bili doseženi. Vendar pa je študentka tudi sama ugotovila, da bi lahko naredila še kaj, ker časa je bilo dovolj in so se vrteli nekako v krogu, okrog in so nekako potem se šli še neko kvazi ustvarjalnost in tako naprej. Skratka, kaj bi še lahko naredila? Lahko bi povedala, da sodi ta pesem v široko zakladnico koroških ljudskih pesmi. Lahko bi jih vprašala, če poznajo še katere od njih. Lahko bi povedala, kdo je zbiralec ljudskih pesmi, kje lahko te pesmi preberejo, kje jih najdejo. To ni nobena odvečna faktografija, to je vendar vezano na bralno izkušnjo, ki so na tisto uro pridobili. No, in po drugi strani, toliko govorimo o medpredmetnem povezovanju, tu je bila popolnoma neizkoriščena priložnost za to, to pesem in namreč lahko tudi zapeli. Kaj pa bi bilo potem? Sej rišajo pa uprizarjajo kar naprej, pojajo pa v teh šolah čisto premalo. In to ta besedila, ki so kakovostna in ki bi gotovo na ta način torej poglobila njihovo estetsko doživetje za recepcijo določenih besedil. Torej bi tudi komunikacijski cilj bil drugače nasleče. Ali jih čakajte, zdaj se bo prehita življenje, prej se mi zdi. Recimo socialne in personalne zmožnosti, a ne, to so pač zmožnosti za razvijanje empatije, sočutja in tako naprej, ali širše družbene razgledanosti, razumevanje, da je literatura nekako vse dotika vseh področij življenja. Recimo, zakaj so se izseljevali ljudje na prelomu na začetku 20. stoletja, zakaj se danes ob pesmi Meri se predstavi. Tukaj se močno razvija, bi rekli, neko socialno ozaveščanje. Lahko se izoblikuje tudi odnos do tega problema, ki pač se ponuja sam po sebi v literarnem besedilu. Zakaj pravi pesnik, da so zamejski Slovenci zajci? Kako se imenuje tak pogled na temo? A ne? Torej, to vprašanje, taka vprašanja niso zaprta. Nasprotno, omogočajo raznosmerne odgovore in spodbujajo pač k razmisleku o različnih temah, ki jih ponuja literarno besedilo. Ne samo govorijo, kako je sestavljeno, pa podčrtaj okrasne pridevke, pa rime, pa poišči metafore in tako naprej. Poišči metafore ali personifikacije je zelo pogosto vprašanje, kaj pomenijo, zakaj so tam, v kakšni vlogi so, tega vprašanja pa več ni. To tudi dokazuje ena od naših raziskav, kjer se ugotavlja, kakšne interne teste torej rešujejo učenci v osnovni šoli za oceno. Ne? Podčrtaj, poišči, ne pa tudi, zakaj je to tam, kaj pomeni, kaj ti misliš, da pomeni. Ja, poglejte, in prav na tem temeljijo odgovori v nalogah PISA,
V čem je razlika? Ravno v tem, da ti odgovori naženejo otroka nazaj k besedilu. Če hoče on na ta odgovor, dobiti odgovor na nekaj vprašanj, ki so tam našteta, mora presneto dobro ponovno prebrati, razumeti, razmisliti in se odločiti za eno od variant. Te variante so dovolj blizu, a ne? In mora res utemeljiti svoj odgovor. Skratka, tisto, kar je še pomembno, je ponovno branje teksta. Večkratno ponovno branje in vedno vprašanje, kje si to dobil, kje to piše. To ni pretežko in to je pa tisto, kar sodi tudi še k komunikacijski didaktiki. Zato, recimo, obstaja kar nekaj takih drugih strategij še, ki jaz mislim, da so nekoliko zanemarjene. Recimo strategija, ki močno prispeva k razvoju sporazumevalne zmožnosti, ne samo kot funkcionalnega cilja, ampak res kompetenčnega, je povezovanje področij jezika in literature. Teh vrst nalog v učbenikih nekaj je, je jih seveda premalo, ker tudi ni bilo dovolj pozornosti pri sestavljavcih, ampak recimo taka naloga vendarle je in takih bi lahko bilo več, kaj izraža Cankar s kratkimi stavki ali z osamosvojenimi besedami, kaj z mnogovezi in brezvezi, kaj z ločili, zlasti pomišljaji in tropiči. Torej, terminologijo, znanje iz jezika uporabiti s pomočjo transfera oziroma prenesti, kot se reče, tudi na analizo literarnega besedila. Ne intuitivno, ne poljubno, ampak neko terminologijo, nek sistem dobijo pri jeziku in zdaj se to mirno da prenesti. Ali recimo nadpredmetne aktualizacije, recimo presodi, ali bi Cankarjeve učitelje lahko zamenjali z drugimi izobraženci, na primer zdravniki ali pravniki, ali predstavljajo kot izbrana intelektualna skupina tudi posebno Cankarjevo idejo. Skratka, gre za to, da se učenc poglablja v neke, bi rekel, neka socialna razmerja, v neke lastnosti in namene posameznih družbenih skupin. Skratka, vidimo, da je možnosti za tako povezovanje več. Ena od možnosti za razvijanje sporazumevalne zmožnosti, literarno-bralne zmožnosti v njenem okviru, je prav gotovo ponovno odkrito testno branje. In to je prikajk iz angleščine, close reading. Lahko rečemo tudi podrobno branje ali kaj takega. To smo mi včasih delali pri tujih jezikih, pri latinščini, tam brez podrobnega branja nisi mogel razumeti ničesar. Zdaj se pojavlja podobna kulturna turost tudi, kadar se srečujemo s slovenskimi starejšimi besedili. Drugače, kakor po metodi tesnega branja, teh besedil skoraj da ne bomo razumeli. Zato je, bi rekli, to dostikrat zelo potrebno uveljaviti. Neka ameriška raziskava poroča, da so prav na način tesnega branja, ne, to se pravi večkratnega, pozornega, podrobnega branja, raziskovanja pomenov vsake besede posebej, sprotnega tvorjenja novih povedi z določeno besedo in tako naprej, da so s pomočjo tega prišli do, bi rekel, tega, da so učenci izboljšali pri eksternih testih oceno za eno stopničko, ne po enoletnem treningu